No, danes bom predstavila malo, kaj delamo v mojem laboratoriju in pa tudi, kako se želimo povezovati tukaj z Barbarinim laboratorijem, z Nacionalnim inštitutom za biologijo in z drugimi inštitucijami tudi tukaj v Sloveniji in v ZDA. Bi pa, glede na to, da nisem več najmlajša, sem se pa odločila, da bom vseeno stopila en korak s tem predavanjem nazaj, kljub temu, da je tema nove tehnologije, ampak se mi zdi pomembno se zavedati tudi zgodovine, a ne? Tukaj vam bi rada pokazala, kako se vzorci nekako zdravstvenih težav v družbi spreminjajo v zadnjih 100 letih, kjer je bil, so bile infekcijske bolezni tiste ključne, ki so nas pobijale, a ne? So danes te bolezni bolj ali manj pod kontrolo, tudi zato, tudi in predvsem zaradi tudi bazičnih raziskav in pa kliničnih raziskav potem, a ne, izboljšale so se naše življenjski pogoji in pa predvsem razvili smo številne terapije in tako sta da, opac, opsi. Tako da danes so v bistvu te bolezni, ki jih ne povzročajo infekcijski mikrobi, virusi in bakterije, tisti, ki so ključni problemi v družbi in to je pač kardiovaskularne bolezni in pa rak na drugem mestu. Tako da se in ravno zaradi tega, a ne, tudi ker zaradi razvoja medicine živimo dlje in doživimo, da nas rak doleti, ker konec koncev rak je bolezen staranja, tako da se incidenca rakastih obolenj narašča, tako v svetu kot v Sloveniji, to so podatki slovenskega registra raka. Vendar pa je zanimivo, da se smrtnost zaradi raka ne narašča v istem tempu. Pravzaprav je preživetje, 5-letno preživetje pri velikih rakih se v zadnjem desetletju povečuje. Kaj to pomeni? To pomeni, da napredujemo tako v zgodnjem odkrivanju raka z raznimi presejalnimi testi in Slovenija je en odličen primer, kjer imamo različne programe in mislim, da se moramo zavedati, kaj imamo to tukaj. Poleg tega pa imamo pač številne terapije, ki omogočajo zdravljenje. Tukaj sem nekako želela prikazati samo par ključnih točk, prebojnih točk pri razvoju zdravil raka. Pred 100 leti radioterapija, 50 kemoterapija, potem v 80 tarčna terapija in zadnji preboj imunoterapija raka. Ne? Ampak kljub vsemu, a ne, rak je še vedno tu, a, in nismo še končali s tem bojem proti raku, a ne, in trenutni izzivi tako v Sloveniji kot v svetu pri zdravljenju in nekako obvladovanju raka sem jih nekako želela navesti tukaj, a ne, odpornost na terapijo, o kateri tudi govorimo danes in pa ki posledično vodi v metastatsko obliko bolezni, potem številni redki raki, s katerimi se do sedaj nismo še dovolj ukvarjali. Potem neenakost pri obravnavanju, kako raki nastanejo, neenakost dostopa do presejalnih testov in terapij, in pa seveda kvaliteta življenja po zdravljenju, tako otrok in pa tudi odraslih. A ne? In tukaj je tudi recimo ohranjanje plodnosti. No, kot rečeno, odpornost na terapijo je današnji fokus in v bistvu, kaj pa vpliva, zakaj raki razvijajo odpornost na terapijo. Nekako tukaj sem želela predstaviti nekatere osnovne vzroke. Ena je kinetika rasti tumorjev, a ne, počasi rastoči tumori so, težje jih je nekako targetirati. Potem mutacije, ki jih je zelo težko ciljati s terapijo, undruggable, pa tudi te nekatere obvladujemo sedaj, a ne. Potem en glavnih vzrokov pa je ravno ta heterogenost tumorjev, ki vključuje pa tudi to mikrookolje, ki prispeva k tej heterogenosti in pa imunski sistem, ki je pač del tudi mikrookolja tumorja. In ta heterogenost tumorjev otežuje tako diagnostiko kot terapijo.
In zdaj o tej heterogenosti tumorjev, predvsem med pacienti, vemo že zelo dolgo in smo se o tej personalizirani terapiji se pogovarjamo zdaj več 10 let. Sedaj pa zelo dobro vemo, da nam veliko problemov povzroča tudi heterogenost znotraj tumorja pacienta, a ne? In ta heterogenost je tako časovna, a ne? Med nastankom tumorja in tekom napredovanja bolezni se tumor spreminja, zdravljenje vpliva na to, tudi prostorska heterogenost v tem smislu, tudi kje se tumor razvije in v bistvu, kaj na to vpliva. Primarno je to že genetska heterogenost, a ne? Ker konec koncev rak je genska bolezen, a ne? In mutacije v celicah vodijo v nastanek raka in predvsem tudi občutljivost na nastanek novih mutacij je značilno za raka, ne? Potem je k sami genetski heterogenosti tumorskih celic prispeva potem še epigenetska heterogenost, ki je pa, torej kot veste, spremembe na DNA, ki pa niso mutacije, na te pa vplivajo razni vplivi iz okolja, ne? Tako ki so del našega življenjskega stila, kako tudi potekajo procesi v naših organih, kot tudi zdravljenje vpliva na to, a ne? In tako ima in ključen del pri tem vplivanju na celice raka pa je tumorsko mikrookolje, ki je tudi spremenjeno in vpliva na heterogenost tumorjev, a ne? Tako imamo na eni strani heterogenost tumorskih celic. Tako, če si predstavljamo tumor, ne, sredina je drugačna od periferije, celice so različno diferencirane, pri nekaterih tumorjih govorimo o zarodnih celicah in vpliv, in predvsem pri glioblastomu je eden primer takih, kjer so te ključne tudi za rezistenco. Na drugi strani pa je tudi mikrookolje, ki ga sestavljajo imunske celice, fibroblasti, vezivno tkivo, krvne žile, endoteli, spremenjeno. In vse to nekako komunicira med sabo in vpliva en na drugega. In na ta način, in s temi našimi raziskavami, a ne, želimo to razumeti, kajti šele ko bomo to razumeli, bomo lahko tudi bolje tretirali rak. No, in ta znotrajtumorska heterogenost je posledica genetske, fenotipske in mikrookoljske heterogenosti, kar povečuje verjetnost obstoja ali pojava tolerantnih in odpornih subpopulacij celic in s tem sposobnost razvijanja novih prilagoditev in s tem rezistence na terapijo. No, in v mojem laboratoriju, kot je bilo rečeno, se ukvarjamo s temi proteini MAGE, to so melanomski antigeni, to so proteini, tumorski antigeni, prvi tumorski antigeni, ki so bili odkriti leta 1991, MAGE-A1 je bil odkrit na celicah oziroma kot tarča odziva, imunskega odziva pri pacientu. In zanimivo je, da so nadaljne raziskave pokazale, da so ti proteini normalno zelo restriktivno izraženi in predvsem so izraženi v testisih, v spolnih, predvsem v moških spolnih celicah, nekateri so tudi v placenti pa pri ženskih spolnih celicah, ampak zelo restriktivno v reproduktivnih organih, v odraslih organizmih, zdravih, niso izraženi v ostalih organih, se pa lahko aktivirajo pri številnih tumorjih in takrat delujejo antigeno in onkogeno. Proteini MAGE so eni izmed najbolj pogosto targetiranih tumorskomodnih antigenov oziroma lahko rečem tudi tumorskih antigenov pri imunoterapiji raka. Začel se je z razvojem raznih cepiv, danes se razvijajo tako imenovane CAR-T celice in so MAGE proteini tarče, vendar pa kljub vsem tem naporom danes še nimamo učinkovite terapije in neučinkovitost in pa stranski učinki so ponavadi tisti, ki nekako
pripeljal do tega, da se ponavadi tudi že klinični poskusi, faza 2, zaključeni. No, in želela bi vam sem pokazati, tukaj je nekako heat map, ne vem, kako se točno po slovensko to reče, z rdečo barvo označen, koliko tumorjev znotraj nekega raka izraža te proteine, to je nekak povzetek te D-Cancer Genome Atlas, te databaze Ameriškega instituta za zdravje. In kot vidite, številni tumori izražajo številne MAGE proteine v odstotkih, ki grejo tam do 50% ali več. V nekaterih tumorjih, kot je recimo glioblastom, se ne izražajo tako pogosto, a še vedno 10% tumorjev je pozitivnih na MAGE, C2 v tem primeru. In zanimivo je, da tisti pacijenti, ki imajo tumorje, ki izražajo te proteine, imajo slabšo prognozo. Tole je, sem vam želela pokazati. Kot rečeno, se ti proteini pogosto izražajo normalno v spolnih celicah in na levi strani imate prikazano v testi so pozitivne celice, to so tiste tik pred mejozo moške spolne celice. Na desni strani je pa slika en melanom, kjer lahko vidite zelo dobro tudi to heterogenost, kateri prispeva tudi izražanje tega proteina. Ne vem, če lahko vidite, da v nekaterih celicah, ki so pozitivne na MAGE protein, se izraža v jedrih in v nekaterih celicah pa v citoplazmi. Nekatere pa so negativne. Ne? Tako si lahko predstavljate, da tudi ta del prispeva k heterogenosti. In kot rečeno, v mojem laboratoriju smo se lotili vprašanja, kaj ti proteini delajo, tudi z vidika fiziologije. Namreč zastavili smo si vprašanje, da bomo lahko razumeli, kaj delajo pri raku, kako jih lahko boljše targetiramo. Morda moramo najprej razumeti, kaj delajo normalno v moških spolnih celicah. In tako smo za številne že pokazali, da izgleda, da so se razvili za to, da zaščitijo moške spolne celice in reprodukcijo v pogojih, ki niso optimalni, razni stresni pogoji, kot je to genotoksični stres, kot je to pomankanje hrane, kot je to lahko previsoka temperatura. In te poti izgleda, da rakaste celice, ki so večkrat izpostavljene podobnim stresnim izzivom, izkoristijo, ko se ti proteini izrazijo v svojo korist. No in kako študiramo funkcijo teh proteinov, zdaj želimo ugotoviti, kakšni so molekularni mehanizmi, pripravimo se razne celične modele in tole je delo Barbare v našem laboratoriju, kjer je povišeno izrazila protein v celicah glioblastoma, ki je načeloma ne izraža tega proteina in tudi tukaj lahko vidite, da se izraža ta heterogenost se tudi v celičnih kulturah, ohranila, tukaj imamo jedr in pa potem tudi v citoplazmi in to se spremeni dlje časa, kot celice gojiš. Pokazali smo tudi, da izražanje tega proteina pomaga pri odpornosti na terapijo in naredili tudi obratne poskuse, ko smo izničili ta gen v pozitivnih celicah, ki so pozitivne za ta protein, so te celice postale bolj dovzetne za klasično terapijo, kot tudi za inhibicijo metabolizma glikolize. In sedaj že študiramo mehanizme delovanja in nekako svoje predavanje sem začela zaključiti z uvodom v našo okroglo mizo. Torej, da lahko študiramo to heterogenost tumorjev, moramo razviti nove modele, tehnike, tudi razvoj tehnik je bil vključen, te tehnike, o katerih je tudi že Barbara govorila, predvsem tiste, ki slonijo na analizi posameznih celic, razviti moramo tudi morda malo drugačne pristope in pa seveda z vse te tehnologije imajo za vodjo v generacijo ogromnih podatkov in te podatke se zbirajo v podatkovne zbirke in analiza teh podatkov je ključna tudi za generiranje hipotez in potrjevanje lastnih
In morda samo, kar se tiče modelov, a ne, kot veste, klasično so bile živalski modeli, predvsem gensko spremenjene miške, ključne za številna odkritja in znanja, ki jih imamo o nastanku raka. Poleg tega pa tudi celične kulture, no, se bom o tem govorila malo kasneje. Seveda pa glavni problemi tukaj pri uporabi poskusnih živali so seveda etični vidik, v raziskavah želimo uporabljati čim manj živali, poleg tega pa miške nimajo popolnoma enak imunski sistem kot ljudje, a ne, ponavadi moramo uporabiti živali s kompromitiranim imunskim sistemom, tako da je to definitivno prispeva k temu, da je težje preučevati te procese, in zato so ti celični modeli, ki se seveda izvirajo iz teh 2D celičnih modelov, celičnih linij, celičnih kultur, ki jih vsi poznamo, ne? Ampak kljub temu, da imajo številne limitacije, seveda so bili ključni za številna odkritja, ki jih imamo. Danes pa vemo, da jih nadgrajujemo z razvojem 3D modelov, z razvojem tako imenovanih kokultur in pa še posebej, tako kot je tudi Barbara omenila, ne, z razvojem modelov, ki izvirajo iz tkiva pacientov. A ne. In tukaj je en primer, ki so ga postavili tukaj v laboratoriju na Nibu, kjer dejansko lahko gojimo ta tkiva, ki jih dobimo od pacientov, v kulturi rastejo, ta so kompletna z mikrookoljem, ki se pritiče temu koščku tumorja in ga lahko potem namnožiš in shraniš in uporabljaš za različne bazične ali raziskave terapevtske učinkovitosti. In tukaj vam kažem tudi, da smo preverili izražanje teh naših MAGE proteinov v teh organoidih. In pa zanimivo je, da ta TRIM28, ki je bil omenjen prej, marker, ki ste ga našli tukaj, je v bistvu molekularni partner naših MAGE proteinov. In ker ti nisem vam zaradi časa, ne, nisem vam govorila veliko, kako ti proteini delajo, ampak delajo tako, da se vežejo na druge proteine, in TRIM28 je eden prvih, na katere se ti proteini številni vežejo in modulirajo njegovo aktivnost. Predvsem vemo, da modulirajo ubikvitinacijo proteinov, sprememba drugih proteinov, ne vemo pa še za številne druge funkcije. In Barbarine preliminarni rezultati v našem laboratoriju so zelo zanimivi in komaj čakamo, da gremo naprej. No, in zdaj pa, če grem naprej po tistem krogu na tehnike, a ne, kot sem rekla, pomembne tehnike, ki so bile prebojne za to študiranje heterogenosti, tako v fiziologiji, kot ste videli, testisi so tudi zelo heterogeni, a ne. So te metode, kjer analiziramo posamezne celice, to je en način, kjer analiziramo transkriptom vsake celice posebej, kjer najprej tkivo, ali je to testis, ali je to tumor, disociramo, potem pa iz njih posekveniramo celoten ali genom ali transkriptom. In potem tukaj, kot vam kažem tukaj, a ne, lahko potem celice pogledamo po skupinah, ki so si podobne, in potem približno iz markerjev vemo, kaj naj bi te celice bile in kakšne so razlike po tretiranju ali genetski manipulaciji, a ne. In to je bilo ključno. In morda, če se samo navežem na metodo, ki jo je Barbara prikazala in jo boste razvili tukaj na Nibu, je pa nadgradnja tega, ne, ker pri tem single cell ti dobiš suspenzijo celic, zgubiš pa prostorsko informacijo, ne. Tako da zdaj naslednji nivo je pa ravno ta spatial transcriptomic, no. In s tem bi nekako zaključila, da modeli kot tehnike sem tudi nekako povzela. Kar se pristopov tiče, sem želela samo omeniti, a ne, kot rečeno, se mi zdi zelo pomembno, da se tudi vprašamo, proteini, ki so pri raku, so ponavadi tudi fiziološko imajo neko funkcijo in velikokrat fiziologija je pomembna, da razumemo potem patologijo. In pa en pomemben vidik je tudi, so primerjalne študije, evolucija je
pogled z vidika evolucije se mi zdi pomemben, ne? In jaz kot veterinarka imam zelo en pomemben del naših raziskav je tudi v tej smeri, ker je zanimivo, da je dovzetnost do raka se razlikuje med različnimi živalskimi vrstami, tudi sesavci, naprimer konji, krave so manj dovzetni za nastanek rakov in je zanimivo, da je to malo povezano tudi z placento in invazivnostjo placente. Tukaj vam kažem bele konje, sive konje, kot so naši lipicanci, oni bojo vedno razvili melanom, skoraj vsak bel kon bo imel melanom v svojem življenju, vendar pa ponavadi oni umrejo z melanomom, ne pa zaradi njega in nas zanima, kako to, da koni lahko obvladujejo melanom dosti boljše kot mi. In se mi zdi, da so te raziskave tudi pomembne in kot rečeno, vsi ti podatki, ki jih generiramo, seveda so nam v veliko pomoč, rabimo pa seveda veliko sodelovanja. No? Kaj hočem pa tukaj povedati, da pa tako kot tumor oziroma je zelo prosperira, ne? Zato ker celice komunicirajo med seboj, da ga bomo lahko obvladali, moramo tudi mi komunicirati in sodelovati med seboj. Danes so te tehnike tako specifične, da ne moremo vsi vedeti vsega, pomembno pa je, da sodelujemo, da komuniciramo med seboj in na ta način mislim, da bomo premaknili zdravljenje na naslednjo raven. No, s tem bi pa jaz rada se zahvalila. Tukaj seveda sem zelo hvaležna Texas Tech University, kjer imam svoj laboratorij in pa svojim sodelavcem in predvsem Barbari tukaj in pa na koncu svojemu laboratoriju, študentom, postdokom v mojem laboratoriju, ki so ključni za vse raziskave in vam pa se zahvaljujem za pozornost in sem odprta za vse vprašanje.